praktično ne ostane enako svojega nastanka, pa dobro zmrlo vsega konca, ne, torej gremo v preobrazbi snižne veje in čisto za napomenc še tako do določenih informacij, tako po vremenu kot. Torej, to so ti osnovni principi. Tako da, ko smo enkrat v situaciji, tako bomo danes pač šel, da bomo čim več, narediti. Pa. Pomagajo, kar se reda. Tudi greče, ne, in obstajajo tole več različnih vrst. To so recimo tole pisokonovali stavljeni iz lopate sonde, pa žavne, po ne vem kakšnih podobov, nici vnice, ne moče, da bo je zasud nekje, pa ga pa išče. No, mi iščemo, se pravi, ta signal včasih. A slišite dva signala? Ne, da bomo rekli splošno poškodba, ki so bolj značilne za zimski čas. In pa samo ukrep naše temperature, visoke temperature, vendar na tej zoni veliko bolimo v letnem času. Poškodbe zdravi. Večno delovišče. Grobovi, več kmetr globok. Super. Niso na umen oni. Jaz si nekaj videl, recimo čajek smo imeli, ko smo mogli dnevno menati place. Ker so psi, znali s njih pomagati. Pa to ne smo dali prihrnevče sestavce, nekaj da najde. Ne. To se pa je psti, poslika, zaradi teh zarovalcev, vseh pa teh, pa pa je zaradi samega analize, pa vse skrb, da se vidi kot dvore, da se mi zbira. No, si fajn, ko vse poslika, včasih smo mogli vse narisati. Če ste opremljeni. Ja, to že doma delamo. Končno se pa rečemo, zdaj pa gremo, ne? Jutri zjutraj pa gremo. Ne? Pač tiste. Evo, tle imamo dva kišeta, pa še enega honorarnega reševalnega psa imata sabo. Si videl? Če je dal žovna, najdla pa pes. Evo, že nekaj najdu. O, en komandira, dva pa kopleta. Možovne se kaj rabila. Tele se pa meni. Lahko vzamete 40 litrovzga, 50, mislim, da je tudi 20, 18, če celo. Ampak zdaj zlovičer. Desničer. Zmeram z desno, ne? Z desna je na lev stran, levičar imajo na desni stran. Ne? Oddaja nazaj sprejema svoj lastni signal. Se pravi, tale antena, to je antena oddajna. Oddaja, če si predstavljate, kot recimo baterijska svetilka po noči, ne, ker svet, ona svet